Začnimo z drugo osnovo zbiranja odpadne kovine. In sicer je to magnetek, turistični magnetek. Ni treba, da je karkoli posebnega. Prvi, ko ga spoli iz hladilnika, je že pravi. In sicer gre takole. Če magnet drži, potem stvar v staro železo leti. Če pa magnet ne prime, so pa to varne kovine. Zdaj pa prva osnova. Ta prva osnova je pa zaščiti svoje dlani, da se ti v zbiralni vnemi kaj ne zgodi. Da ne bo zbiralna postala reševalna akcija. Tako da, rokavice, poskrbimo zase, zaščitimo se. Pa začnimo.